Zasledil sem, da si prodal osebi iz Jackassa. Je tako. Čisto od začetka sem prvih par nožov itak potalo za ston, za starim staršom, kakorkoli prijateljem. Kovaštvo samo po sebi je naporno, ne? Fizično in psihično, moraš biti skozi par stvari. Se pravi, Dani, ti si kovač. Ja, sem kovač, tako je. Kovač. Kako si pa prišel do tega? Kje je bila tista prva iskrca, ki si je? Začel se v bistvu že v srednji šoli. Se pravi, šolal sem se za fotografa na SŠOF Ljubljana. In tam sem v bistvu med poukom že malo na YouTube brsku in sem zasledil en kovaški video in sem si rekel, da moram to probati. Ne? Tako da sem prišel domov, zložil par ceglov skupaj, kupil ogle za žar, mami sem ukrov fen za lase, da smo malo spodpihvali vse skupaj. No, in tako se je začelo in sem naredil svojo prvo primitivno peč. Mm-hmm. Pa me je pa tako noter potegnil, da sem šel full time s časoma. Tako. Zdaj je pa že 12. leto, se mi zdi. Ja. Teče 12. leto? Tako. Oh, wow. To si relativno zgodi pol videl svoje poslanstvo, kaj ti hočeš delati in v čem se čutaš. Sem imel kar srečo v lajfu, ja, da sem dokaj zgodaj najdel tisto, kar bi rad delal in lahko povem, da bi to delal tudi do smrti. No. Me je res v vesele. Tako da sem zelo srečen, da sem hitro najdel. Mm. Kako pa tudi, da si šel prvotno na fotografijo? Ja, se veš, kako je malo umetnika, moraš biti, ne, za karkoli, ali si fotograf, ali si kovač, kakorkoli, ne, moraš imeti željo po ustvarjanju in takrat me je fotografija zelo veselila, pa me je pa vmes malo minil. Tako da sem pa začel iskati tudi druge hobije, malo lesarstvo, malo kovinarstvo, kovaštvo. Ampak kovaštvo ti res dopušča ful kreativnosti, lahko res iz enega rjastega kosa narediš nekaj čist novega, uporabenega, ki bo pač držal več generacij. Ne? Tako. Mm-hmm. In potem si ti nevidoma na YouTubeu najdel en posnetek, kako to delaš, tako. In šel potem naprej. Tako in od tam se je vse začel. Potem pa mal brsko po YouTubeu, se navadil eno stvar, pa probil, pa ni šlo, pa spet. Ne? Tako da se največ naučiš trial and error. A ne? Recimo primer za klešče, če bi mi nekdo pokazal od štarta, kako se klešče naredi, ker te opreme ne moreš več kupiti, a ne? Bi rabil 2 ure, tako sem rabil pa 2 leti, da sem se pač sam navadil, a ne? Kako te prve klešče, ki sem naredil, so se odpirale, ki sem jih stisnil, namest zapirale, tako ka bi se mogle. Tako da je bilo veliko ene prakse noter, napak, materijale se moraš naučiti vse. Ne, ni vsak material primeren za vse. Je kar enega znanja tukaj noter, se mi zdi. Je 12 let nazaj, je kar veliko obdobje. Takrat po mojem tega ni bilo niti v porastu. Uh-huh. Da bi ti prišel do nekih stvari. Tudi, če gledam iz svojega stališča, se veš, fotoaparati, kamere, so bile nekako. Takrat so digitalni bili pol v porastu. Ja. In analogni so šli v pogubo, ne? So se zgubljavali. Zdaj pa tu lih prišlo nazaj. Kako je pa tu pr kovaštvo? Ja, pr kovaštvo. Takrat smo bili, po moje, 3, 4 v Sloveniji, trije bolj, ta mladi, ki smo se s tem ukvarjali in res ni bilo, nikjer ni bilo ne zadobiti ne znanja, ne materijalov, orodja, ne vem, si rabil brusni trak za tračni brusilnik, ga ni bilo nikjer dobiti. Si poslal povpraševanje v firmo, ki so delali, so se vsi norca delali s tebe, češ takih dimenzij ne delamo, ne, danes, ki je to v hudem porastu, tudi zaradi serije Forged in Fire, se je to toliko razvil, da so tudi firme se zdaj že našmo trgu začele prilagajati in neobratno. Ne, tako da. Danes se da vse dobiti od strojev do urodja, znanja, hkrati pa je tudi porasta toliko več. Zdaj je pa okrog 40 ljudi v Sloveniji, ki se s tem ukvarja, ne, tako čez prst. Se pravi, tu si pisal ti na kakšne velika podjetja, če bi ti tako, oni zrihtali. Tako. In so namelji bolj kot ne za bebca. Kaj, ja, češ, ja. Kaj boš ti to delo? Ja. Takrat ni bilo res ni bilo popularno, ni bilo tudi povpraševanja na trgu, tako da iz ene strani čist zastopoma, ne? Uh-huh. Če ni povpraševanja, zakaj bi delal za
mehno količino za male denarje. Se jim tudi ne splača, danes vidim, ko pač dela malo bolj produkcijsko, da se za manj ne splača. Se pravi, imam večja naročila, da naredim, a ne, malo več, da se mi splača sploh peč zalaufati. Ja, seveda, koliko pride serijsko, ti takoj olajša vse zadeve. Tako. To je naprimer tudi, če gledaš azijski trg, tu samo štancejo ven, da čim več naredijo, znižajo stroške dela, zvišajo pa prihodek. Ja, ampak to Azijci pa butična proizvodnja, to ni za primerjati. No, oni res pač ogromne količine štancajo in ni neke kvalitete. A ne? Jaz delam od enkrat, ne vem, po 10 sekir, oni jih delajo pa po milijon, tako da se pozna. Ok, ni za primerjati, je pa nekako primerljiv način v razmišljanju v ozadju. Mislil sem bolj iz tega vidika, da ne delam custom eno naročilo in se z enim naročilom ukvarjam cel teden, ampak naredim po 5 sekir ali pa 10 nožev, 20 nožev, 20 sekir ali pa tesel. Teslo je orodje za izdobst lesene posode. Tako da bolj se ti splača, bolj tudi produkcijsko si bolj efektiven, stroškovno te cenej pride iz tega vidika. No, za butično proizvodnjo je to mogoče boljši pristop. Pa ta serija, ki si rekel, da jih naprimer 10 sekir narediš. Se pravi, to je oblika identična, ali se kje razlikuje med sabo? Načeloma se malo razlikujejo, ampak ponavad delam po naročilu, se pravi, če imam naprimer naročenih 3 do 5 sekir, a ne si rečem, no lej, če jih je pa že toliko v enemu tednu, bojo pa drug teden še ostalih, mislim, ki jih bom še dodatnih 5 naredil, bojo pa še tiste prodane. In tako je res tudi, a ne, se pravi, naredim 10 sekir in pol jih prodam takoj, pol pa drug teden. Tako da grejo kar hitro in z noži je tudi zelo podobno. To je zdaj kar vroča roba. Pa že, tako kakor si rekel, če imaš peč vžgano, da je potem spet ne uži, bova prša še do postopka tega, ker ne vem točno, kako je v ozadju. In glede na to, da si rekel, da ni dosti tega v Sloveniji, mislim, da bi bilo dobro, da se to ve. Ker to so delali v starih cajtah, kostvo. Zdaj pa tega masovne proizvodnje in se ročna dela zelo upadajo. Bi se jih moglo več cent, sploh drži. Handmade. Tako. No pa dej greva kar nazaj. Se pravi, tvoja kovačnica, si jo sam naredil, kako izgleda? Moja kovačnica, to je zdaj v bistvu že tretja, če lahko tako povem, se pravi, najprej sem začel v domači garaži, potem je to prerastel iz hobija v poklic in sem rabil potem tudi večji prostor iskati in sem ga dobil v industrijski coni, potem sem po 2 letih, ko smo vse skup zrihtali, sem mogel iti ven, zaradi pač osebnih razlogov. Ne. Zdaj sem pa spet v najemu, pa renimo fejst gospodu, no, tako da smo skupnimi močmi prenavljali zdaj le eno leto in je zdaj dokončno prenovljeno. To je stara šola, zgradba je 200 let stara, tako da smo zdaj prenovili, da je kašus vse skupaj. No. Je bilo kar precej betoniranja, rajhanja, beljanja, napeljave. Tako da se naučiš tudi poleg kovaštva vse drugo, no, od zidarije do štromarije, no, če čem tako reči. Ja, pa postaviš tudi svojo peč, a ne, poznamo več različnih načinov ogrevanja, se pravi, imamo klasično peč na oglje ali pa na koks, potem je plinska peč, električna peč, ki je lahko na indukcijo ali pa direkt kalilna peč, se pravi, eno fazo ali pa na trofazo. Tako, pa odvisno, kaj delaš, a ne? Vsaka peč ima svojo prednost. Tako. Prednost in slabosti. Tako. Okay. Do koliko stopin pa pride se sega? Lahko se grejem tudi na tavžen 500 stopin, če želim. Ne? Zdaj največ se kuje od tavžen do tavžen 200 stopin, potem je kovaško varjenje na okrog 1350 stopin. Pri tej temperaturi se material začne kemijsko spajati, se pravi, če vzameš 20 kosov, narediš domaščansko jeklo, daš v peč na 1350 stopinj, stovčeš skupaj in se kemijsko spojijo v en kos. Ampak to je cela tema za razložiti. Tako da, ja. Se to doskrat vrže
če gledaš kakšne TikToke, kovači in to, ki dajo v bistvu en modelček, noter dajo različna železa in ko tu vse se grejo, potem tisto rezilo dobi take bele lisice po rezilu, v bistvu vzorce dobi. Svoj vzorc dobi. Tako. Tako. To je pa zaradi vsebnosti legernih elementov v jeklu. Se pravi, ko mi zvarimo na tako visoki temperaturi kos, ga skujemo v nož, potem ga pa zbrusimo in želez bo, ali pa jeklo, bo še zmer zgledal čist svetleče. In da razkrijemo mi te vzorce, ki smo jih namensko hoteli ustvariti, damo v kislino. In kislina bo, se pravi, požrla material in sicer tista jekla, ki uporabljamo več različnih jekel, tista jekla, ki ima več nikla pa kroma v zlitini, se bojo upirala kislini, se pravi, ne bojo oksidirala, bojo ostala svetleča. Tista, ki pa nimajo nikla pa kroma, jih bo pa kislina požrla in bojo potemnela, oksidirala. Ne, in potem mi vidimo tudi razliko v strukturi oziroma v vzorcih, po domač povedan. Ok, ampak potem tudi ti ne delaš na 1350 stopinj, da bi se spajalo skupaj. Seveda. Sam je pa odvisno. Se pravi, ali kuješ iz enega kosa, en izdelk, ali pa specifično namensko delaš domaščansko jeklo, ki ga moraš narediti, zvariti in potem iz tistega kosa naprej oblikuješ v kar kol želiš. Ne? To je čisto namensko. Se pravi, lahko delaš iz enega ali pa iz večjih. Ne, ni mi jasno, ker rekel si, pre 1350 se spojijo skupaj, ne? To je, če pač logično, če vzameš več kosov v štartu, pa jih daš skupaj, ne? Če daš en kos, se ne bo nec zgodil. Bo pripravljen na varjenje, ampak če pač nimaš drugega kosa, da bi ga dal zraven, pa skoval skupaj, ne? Ni pa tudi pametno pregrevati materijala, ker zgublja oglik. Ker pa, če greš čez 1350, prvo zrna rastejo in pa drugo lahko material zgori. Dobesedno železo zgori in pol naslednja faza se utekočini. Tisto fazo pa v navadni peči redko kdaj dosežemo, ker je pa že čez 1500 stopin. Ne? Tako da, fajn se je držati med 1000 in 1200 stopin. Tako je optimalno, je pa spet odvisno od jekla do jekla. Jaz delam z orodnimi jekli, specialnimi jekli in so bistveno bolj občutljive. Če veš, železo je kristal, je kristalna struktura in ima noter zrnca in bolj, ki jih segrevaš na višjo temperaturo, zrna rastejo in je potem material tudi bolj krhek, se ne more skupaj držati. To lahko potem tudi zmanjšamo s posebnimi postopki, a ne? Se pravi, da material zagrejemo recimo na kritično temperaturo, pa ga damo v vermikulit ali pa v pepel. To je zelo po kmečko, drugače se to s kalilnimi pečmi dela na bistveno daljše postopke, se pravi, se material žari, se po predpisanih standardih se greje na določeno temperaturo, se drži na te temperaturi po pol ure, 40 minut, kakorkoli. Vsako jeklo ima predpisano in se ga potem čim bolj počas ohlaja, so da on doseže čim boljšo, čim bolj fino kristalno strukturo, se pravi, je bolj žilov, močnejši. Ne? Trši. Tako, tudi trši, bolj žilov. Potem moja percepcija, bolj, ko ga stiskaš, ni to vse, da je rada trši. Bolj, ki ga, trdota ni vse. Pri jeklu res trdota ni tako važna, kot je kombinacija vseh lastnosti, od žilavosti, trdnosti. Ne? Trd pa trden nista ista pojma. Okay. Steklo je trdo, ampak ni trdno. Ko ga udareš, se razbije. Se razbije. Tako da iščemo, kako bi rekel, neko popolno razmerje vsega. Ne? Je pa tudi odvisno, ne moreš istega noža uporabiti za kuhinski nož, mislim istega jekla, kakor pa za lovski nož. Ne? Poznamo pa tisoče različnih jekel. In vsako v bistvu namenjeno svoji tako, rabi. Tako. Sem do tega je mogel neka oseba prideti, da se uporablja v kakšnih namenah. Ja, pač to so imeli pa ker precej ljudi vključenih, a ne, tekom zadnjih 200 let od industrijske revolucije, da so to naštudirali od metalurgov do kemikov. Zdaj gremo pa pač na internet, vtipkaš šifro jekla in ti vrže ven. Kovanje na tok, kaljanje na tok, popuščanje, normalizacija itd. itd. In ti vse pove, kaj je kaj. Tako, in pol narediš in pa nekje pa tudi praksa, ne, se pravi, narediš tok pa tok nožo, veš približen,
kaj ti odgovarja. Tako kot si rekel, ne? Z vajo ti dobiš noter. Tu si mogel toliko let delati, da si zdaj na tem mestu, ko si. Ne? In si šel skozi neke napake, ki veš, da ne bo dobro jih naprej ponavljati, zato jih opustiš in se izogibaš temu. In tisti, ki je tu probal v preteklosti, je dobra praksa naprej, da govori in ozavešča druge, kako delati z kakšnih materijalov in tega. Tako, se strinjam. Tako. Koliko pa traja približno za en nož, dajmo reči, kuhinski nož narest? Čisto odvisno, koliko je zakomplicirano, ampak od nekje 10 do 20 ur za čist najbolj osnovni nož. Plus materijalov tok in tok. Zdaj delal sem nož tudi že po 200 ur. Ne? Čisto odvisno, čisto odvisno, koliko kompliciranega hočeš, koliko detajlov, kakšni materijali, gravure itd. Tako, mislim, lahko delaš tudi po tavžen tur, odvisno, ne. Njih to mi je všeč pri temu poklicu, ker so opcije neskončne. Lahko tudi toplo vodo odkrivaš, a ne. V končni fazi narediš tudi stvari, ki jih ni še noben. Čeprav je nož sam po sebi, pač tisoče let ga poznamo, a ne, več ali manj smo odkrili vse oblike, bolj se gre za artistično noto, bom rekel. Tako. Strukturo tudi, kako je narejen, dovršen. Tako, tako lahko se umetniško izražaš. Ne. To si lepo povedal. Tako. To je umetnina, sej vsak umetnik nekaj dela. Ja. Zdaj, slikari, več ali manj, če dobijo inspiracijo, lahko oni delajo. Vidim tudi po sebi, ker sem dost artističen človek. Enkrat bom imel teden velikega zagona, bom delal za sesode, pa naslednji teden pa upade, pasivno. Drug teden se ti pa ne da neč, ja. Tako, ja. Vem, kako je, ja. Tako. In mislim, da sploh pa tvojimi poklici, ki imaš tešno temperaturo. Temperatura te načeloma tudi izčrpa. No ja, kovaštvo samo po sebi je naporno, ne. Fizično in psihično moraš biti skos pri stvari, kakuješ. Ne vem, se mi je lih prejšen teden zgodil, sem bil malo zmatran, nisem vzel ta pravih klešč, sem koval na norca. Norc, veš, kaj je, kovaško kladivo, to je 5-6 tonski stroj. In to, ko začne toč, se ne ustavi. In sem malo slabo parjel in nisem bil čist psihično pri stvari in mi je spolil tist kos. Mi ga je vrgal takole, ali da sem se zmaknil, da ga nisem dubil v glavo, ne. Tako da... A to je tista mašina, ki toče dol. Tako, tako. Ki ta prve dve so tako zelo lahki, pa zelo udari. Tako, tako. No in tam moraš biti pri stvari, ker... Ja, fizično je pa tako. Tudi noben noče več danes delati tega, zato ker si pač umazan cel dan, prešvican, ne. Kaj ne rečem. Ni za vsazga, ja. So prednosti in so slabosti. Vsak poklic ima prednosti in slabosti. Seveda. In če te tu veseli tako kot tebe, mislim, da te slabosti odtehtajo. Tako je, se strinjam. Se greš po napornem dnevi, se stoširaš in si... Tako, tako. In si super. Tako. Ja, prej si rekel, to je ta tretja delavnica, katero imaš zdaj. Slike sem videl, ki je tako res 200 let stara, si rekel, da je? Šola. Točno 1824 je bila postavljena letnica, gor na velbo. Ja. In čakaj, kako si dobil možnost imeti noter delavnico? To sem dobil pa prek enega prijatelja. Je rekel, mislim, sem mu jaz rekel, da iščem prostor, pa je vprašal malo naokoli in drug dan smo se dobili s tem gospodom in si segel v roke in to je to. Tako da old school, no. Ja. Ker za šolo bi prej sklepal, da je pod kakšnim spomeniškim varstvom. Ne, ne, prvo kot prvo je hiša v privat lasti. A ne? Tako da smo se pa trudili čim bolj res tako narediti, kakor je bilo. In vrata hrastova, originalu se noter ometi, narejeni zapnom, tako kot so včasih delali. Tako da smo se kar držali predpisov več ali manj. Tako. No, super. In če je lepo urejena delavnica, kar mora biti, je tudi užitek noter delati. Seveda. Tako. Kaj pa, če se osredo točava na sam proces dela od začetka do konca? Kaj je tako pomembno izpostaviti
določene stvari sva zdaj že obdelala. Pa greva po mojem kar od začetka. Kako se ti pripraviš, da boš nož naredil? Kakšen načrt? Kako dobiš inspiracijo za to? Ja, jaz delam največ brez načrta, vse iz glave. Tudi stranke mi dostkrat, oziroma veliko krat, mi ne prinesejo nekih načrtov in skic in moram malo brati misli. Tako da nekaj naredim po izkušnjah, ker sem že naredil preverjene dizajne, pa pol malo kombiniramo. Drugač pa pripravim material in nikoli zares ne delam za en kos ali pa za eno stranko, zmeri počakam, da se nabere, ali pa delam že naprej na zalogo, pa če pridejo sprot naročila, pol ukomponiram notena, ne, se pravi, kot sem prej rekel, zmeri delam 5 do 10, 20 kosov, kolikor je, ne, več naročil hkrati, ker je bolj ekonomično. Pa ne vem, kaj bi še dodal. To je v bistvu zdaj za načrte sva dala, ne? Kako praviš sam proces, da boš upal delati? Noč, ko končam šihtom, ponovat si določim 8 ur vsak dan, lepo ob 7 zjutraj začnem, do 3 nekje. Prijem domov, ko se vozim domov, si pa že v glavi malo sprocesiram, kaj moram za drug dan pripraviti, narest. Pa en dan pripravljam material, drug dan se vse skuje, se pravi skujem komplet vse, da mi pol cel teden ni treba, recimo. Pa imam pa ogromen brušenja. Pri tem poklicu se mi zdi, da je res 20% kovanja, ostalo je pa brušenje. Oblikovanje, ročajev, in to je vse brušenje v končni fazi. Ne? Tudi rezilo, nož, ki ga skuješ, ga moraš sprofilirati. Se pravi, ko pride grobo skovanje, malo tako valovita površina in moraš lepo ostre kote, vse lepo pobrusati najprej, zakališ. Pa je treba pa odbrusti debelino, se pravi, če skujemo naš 3 mm, a ne, ga moraš pobrusiti v konus. To pa ne delamo pred kaljenjem zato, ker so večje šanse, da nož poč ali se zvije. Zato, ker je površinska napetost, ker ti ohlajaš material, a ne. Če je material čist tanek, je ful pod stresom. In ga ga segreješ na kritično temperaturo, to pomeni, ki je pripravljen za kaljenje, je nemagneten. In ti, ki ga zakališ, ga na silo, na hiter, namagnetaš nazaj. Ne? In so potem tudi neke silnice noter, ki delujejo in lahko pač se material zvije, poč. Tako da pol naknadno brusimo vse. Ne? Tako da je, pač ja, dejansko je brušenja 70%, nekaj 80%. Pol ta pok lahko enačimo mi kot šipo od avta. Če ti pri strani zadneš, pod točnim določenim kotom, bo cela šipa razpočila. Če se pa ti loteš na sredi šipe, da boš udaril, ja, bo pa zelo težko počila. Najverjetneje, tako si jaz predstavljam. Misliš pri nožu, kako je, če ti nož poč, sprašuješ. Tako, ja. Ja. Mislim, nož redko kdaj poč, tako čez vse, kad steklo, ponavadi se samo ena razpoka pojav, ki je niti ne vidiš v večini primerov in pa že zbrusaš. Misliš, da si že končal in pa vidiš, ko poliraš nož, vidiš tisto razpoko in jo primeš takole nož in razpade. Ne? Tako da se pa to zadnje cajte zelo redko dogaja. To so imel bolj od začetka probleme. Tako kot vsak, cej, tudi zdaj kdaj poči, ne? Ampak učimo se cel življenje. Porodni krči, bomo rekli. Ja, tist, ki pravi, da mu noben nož ne poč, se laže. Ne? Bom čistko rekel. No, mamo zdaj zagotovilo. Koliko pa imaš nožo za sabo? Približno. A veš, da ne vem, iskreno. Sekir vem, da sem naredil nekje čez 1500 komadov v 12 letih, tako da nožo tudi po moje nekaj je dost manj. Zdaj pa pišem, no, od novega leta pišem, koliko jih naredim, tako da bom imel na konc leta nek podatek približen, koliko sem jih v enem letu naredil, pa bomo pa malo zračunali, kako in kaj. Se pravi analiza, da vidiš, kaj tako, več tudi tako prodaš. Da se lahko na tisto tudi bolj osredotočaš. To je pa čist biznis stališče. Tako. Se neko analizo izmeraj dobro delati. Ja. Tudi prihodki, odhodki, kaj imaš ti, kot zdaj imaš po mojem SP tudi. No, odhodki, prihodki, da vidiš tudi krivoljo, koliko narašča, koliko imaš samih stroškov, ne, naprimer, tudi z materialem in vsem. Tako da analize so v življenju kar. Seveda, fajn je imeti zabeležen, da veš, pri čem si. Tako. K
Kaj pa, če se osredotočiva na prodajo? Uh-huh. Zasledil sem, da si prodal osebi iz Jackassa. Je tako. Moram pa povedati, da me je sam najdel. A ne? Tako da sem bil prav presenečen. Za vsako stranko malo pogledam, kdo je sploh za ameriške stranke, a ne? Ker tam se dostkrat najde kdo, ki je malo bolj slaven. Uh-huh. Tako da sem potem tudi mu pomagal za izbiro, ti je zbral tako pa tako sekiro. No, in v petih minutah sva bila zmenjena, tako da sem se pa lotil izdelave, nakazal tudi naprej. Uh-huh. Tako da sem naredil poslov in potem, kaj dobil, mi je poslov slikca. Sem jo videl. Ja, ja. Jo bom dal od kuče. Tako da, ja. Vse se kar najdejo, ljudje sem delal za vse sorte. Uh-huh. Enkrat je prišla žena od Perota Lovšina po nož. Tako da se najdejo vse sorte. No. Super. Ja. Od Perološina, tu je slovenski trg. Prej si omenival angleški. Tako, ameriški, ja. Prosti, ja, ameriški. Ja. Kakšna pa je razlika med domačim trgom pa tujim? Pa dajmo reči samo čez lužo, zdaj uh-huh. lahko se pa tudi pol v Evropo opredeliva. Odvisno zakaj. Če gledava sekire, so Američani bistveno, bistveno bolj zahtevni. Picajzli po domač povedan. So pripravljeni dati večje narje, večje sovde, ker res cenijo kvaliteto, ki jo jaz tudi ponujam. Ne, zato so moji izdelki tudi dražji. Je pa tako, da pač recimo letnice pri ročaju so zelo važne, kako so obrnene, zato da ročaj več drži. In če boš ti Američano dol ročaj, ki bo imel kontra letnice, kakor bi mogle, ti bo zavrnil. Ne? In naredil v bistvu še več škode, ki bo naokoli razložil, da si mu dal slab ručaj. Tako da jaz z načeloma za vse naredim isto, uh-huh. za svojo mati in za predsednika, uh-huh. zato ker si ne morem prvošiti, da bi za enega slabš, ko za drugega naredil, ker propadeš. A ne? Uh-huh. Tako da se nekako držim te kvalitete. Ja, seveda, kvaliteto moraš ja. Dati, potem si pol ti znan. Ja. Ker to govori tudi naprej v svetu. Naprimer, ti boš prodal meni nož ja. In mene bo neka oseba vprašala, wow, kje si kupil ta nož? Seveda. In to je v bistvu tvoja tudi reklama za naprej, ker vidijo dober izdelek in izdelek se sam potem prodaja. Ampak kakšnih letnicah pa tu govoriva na nožu? Na nožu to nima veze. Na nožu je dokaj kratek ročaj in ni izpostavljen nobeni hudi sili, da bi počil. Ker imaš pa ti metrsko sekero, ki zamahne z njo, se si najbrž drva cepo, kdaj veš, da se štil se hitro zlom. To je bolj, tle ti lahko pokažem, le, direkten primer na tej mizi. Zdaj, če bi pogledal iz strani, iz konca deske, bi videl, da pač grejo letnice takole, a ne, po krogu. In zdaj ta del centralen, ki vidiš, da ima malo širše letnice, so tako obrnene, se pravi grejo tako. Te grejo pa tako. Ne? In zdaj, če vzameš na palčko ali pa ravnilo, če bi imel, bi ti pokazal. Če daš ravnilo tako, pa ga probaš tako zvit, ga ne boš mogel. Mm-hmm. Če ga daš tako, špologijo. Ga lahko zviješ. In isto je pri letencah. A ne? Se pravi, če so letence tako, pa se kera tako, kaj je ta sila, bojo držale bistveno več, kot ker če bi bile tako, mm-hmm. se hitro zlom. To je pač v glavnem sam pri sekerah važno. Sem te malo na robe zastopil. Ja. Sem te zastopil letnice kot ugravirane na aha, nožu, ne kot ja. Štil. Ja, ja, tako letnice da, pri lesu, tako. Pri lesu, ok, zdaj pa vemo. Veš kaj, jaz sem tudi scout in ja, ta ja. Vrste dreves in letnice, mm-hmm. je vse jasno. Tako. Super. In kakšen je bil občutek, ko te je kontaktiral? Najprej sem bil kar presenečen, ampak imam izkušnje že s temi ljudmi, ki so sploh te slavni kako bi rekel, so dost zahtevni, a ne? Ta Kris je bil pa res zelo skuliran, prijazen, dal se je z njim delati, tako da je bila pol tudi celotna izkušnja odlična, moram reči. Je imel kakšne pripombe na to prvem? Moram reči, da nisem imel ene reklamacije zdaj v 12 letih, tako da bom krte. Potrkal na les. Ja, na les. Ja, tako. Moram pa res pač vsak izdelek stestirati, a ne, preden ga dam ven, ker boh ne dej, da komu kaj razpade, ker pa imaš pač
dvojni strošek. Dober glas gre v 9. vas, slab glas gre pa v 15. Še dlje. Tako da, tako. Sam glede na to, da prodajaš, lahko tudi rečemo temu hladno orožje, imaš kakšne certifikate za to? Imaš dovoljenja? Ne rabeš, tudi pošiljam največ v Ameriko in do zdaj ni bilo nobenega problema. Da besedno manj komplicirajo pri njih, kot v Sloveniji, recimo pa. Tudi v Sloveniji nič ne komplicirajo, ne? Ampak zdaj smo v taki moderni dobi, ki je načeloma vse dovoljeno. Tako. Je vse odprtih rok. Ja, ja. Odprti, pa... prosti trg, ja. Odprti, prosti trg. Ker je zanimivo, to je dejansko hladno orožje, ne? Ti hladno orožje, ti mora tako čez to, če ti sega, je hladno orožje, ne? To ni prav, to je bolj urbani mit, ta dolžina dlani. Okay. Ne. V Sloveniji obstajajo zakoni, ki pač lahko nosiš tudi mačeto na sebi, ampak ne smemo motiti JRM-ja, se pravi javnega reda in miru, se pravi mora biti skrita. Tako da ne vznemerjaš javnosti, drugače pa ni prav po zakonu predpisano najdaljša dolžina, ki bi se smatrala z nevarno ali kakorkoli. Ne. Pač to je orodje, tako kot je kuhinski nož lahko hladno orožje. Jaz pač lahko zakolješ po domač povedan s takim nožem ali pa s takim nožem. Tako da to je zelo relativno. Ne. Ja. To je res. Zanimivo. Mislim, si dal tudi kakšne teče, teste zaprobavati ali ne? Kako misliš? Da, mislim, da si se bolj osredotočil na ta pravni del, pravno podlago. Ali ti si samo začel prodajati? Jaz sem samo začel, ja. Jaz sem poslal probo, pa videl, če bo, bo, če ne, ne. A ne, če bo šlo skozi, bo. Tako da zaenkrat sem poslal res praktično na vse kontinente, razen na Grenlandijo, kaj še nisem poslal, no. Drugač pa ja. V Avstraliji komplicirajo zaradi lesa, recimo. Pošleš tako sekero tja, ne bojo nič težil v smislu, da je orožje, ampak bojo ti poslali, da jim pošleš certifikat, kater les je. Zanimiv, ne? Ja. Zato, da ne bi kakšni škodljivci pršali, recimo pri jesenu. Jaz uporabljam jesen, ker je najboljši les, po mojem mnenju, za ročaje seker. In jesen ima enega določenega škodljivca in se zdaj po celi Evropi na veliko sušijo. In jih je zmeri manj. In zdaj, boh ne dej, da bi ti tega škodljivca prinesel v tujo državo, da imajo še oni problem s tem. Tako da iz tega vidika jih čisto razumem, a ne, ni pa nobenega problema za orožje, orodje, kakorkoli. Pa so ti zavrnili? Ne. Niso. Niso. Vse pod propisi. Tako. No, to je lepo. Super. Kaj ti lahko še kaj razložim? Kaj še lahko razložiš? Ja. Yeah. Ne, ful mi je zanimivo, ker slovenski trg ne ceni doma narejenih, se pravi homemade stvari, to, kar ti prodaješ. Problem je, ker je kupna moč nižja, ne? Sej to jaz čist zastopam. Logično, da si ne more vsak prvošet sekere ali pa kuhinskega noža za 200-300 evrov in več. Ne? Pač plače so take, kakršne so, v Ameriki je pa to krat 5-6-7. Ne, se pravi, njihova plača tam, ta mala, minimalna, kakorkoli, mislim, zdaj bom karikiral, ne me zdaj dobesedno vzeti, ampak ja, od 5000 evrov pa naprej, oziroma dolarjev, ne. In zdaj s 5000 dolarji si pa lahko ti kupiš marsikaj, se mi zdi. Je pa tudi material ten dražji, po mojem. Tako. Se pravi, če bi ti šel v Ameriko delati, ja, bi imel več stroška. In ampak ne, ne spet toliko. Ne spet toliko. Ne spet toliko. Ne. Mogoče bi imel 20% večje stroške. Pri njih so tudi določene stvari zelo bolj dobavljive kot pri nas. Recimo v Sloveniji moram jaz kupiti okroglo jeklo, ga nažagati in ga prekovati v kvadratno, zato ker je kvadratno do 10-krat dražji pri nas. Tam dobiš pa že kvadratno jeklo, ko ga rabiš, se pravi, da lahko takoj začneš izdelavo sekere, za skoraj isto ceno, kot je pri nas okrogla. Zdaj, če pomisliš, jaz moram se pravi nažagati, imam tle strošek. Moram dati v peč in moram enkrat že greti, pa dvakrat. Imam še tle strošek, da ga grejem, da ga kujem in moj cejt. Imam pa toliko več dela in stroška s tem, da dobim isti kos jekla, ki bi ga tam že direkt kupil, pa delal
ne, za mogoče 20% večjo ceno. Uh-huh. Drugače so me pa že vabili, pač stranke, z določenimi strankami sem že tekom let prijatel ratov, ker smo pač v rednih stikih in so me vabili, ne pridem kaj, da mi zrihtajo prenočišče, da lahko pač sem pri njih 3, 4, 5 mesecev, zrihtajo službo, tako da se postavim na noge, kakorkoli v tuji državi, in se me je mikal na začetku, ampak doma je najlepše, bom rekel. Slovenija, tako, moj doma. Tako, ja, ja. Ma, tle imamo ta luksus, le lahko res smučaš, v enem dnevu pa plavaš v morju, ne, v razliki v treh ur. Tako, tako. V razliki treh ur. Ribi, doline, kar češ, reke lepe. Vse to imajo tudi, ampak moraš se pa voziti pa z letalom, pa z avtom, pa ne vem, ja, kaj še vse. Ne. Kaj pa kakšni, ja, pa ne bom rekel jih turnieri, kakšne ne delavnice, da bi se udeleževal dogodki tega, se pravi razstavni. Uh-huh. Je kaj tega po svetu? Misliš, kakšni sejmi ali pa tekmovanja, no, tako. Zdaj sejmi so in po Sloveniji in po tujini, ampak slovenski sejmi sem se jih nehal udeleževati, ker ne prodaš nič. Ne, tudi reklama ni zares reklama. Uh-huh. Recimo sem šel na kakšne predstavitve, prineseš komplet urodje, kovačijo, peč, se pravi ti gre en dan, da naložiš vse to, pripeleš kaj, potem si tam cel dan, po možnosti je to od nedelja, a ne, se pravi moraš svoj prosti cajt za šiht nament, ne, in potem potalaš 100 vizitk in od tega ni nič. Ne, in to ti lahko skoraj vsak kovač pri nas pove. Zato, ker so pač dragi produkti. Folk vidi, tam ti kuješ, o, to je pa zdaj 5 evro, 20 evro. In to je vse. Mm. Pa vidijo, aha, od 100 evro naprej, no, in se konča zgodba. V tujini je pa že toliko močna konkurenca, pa že pri nas je zdaj kar močna konkurenca, moram reči. Ampak v tujini pa tudi in težko zraven prideš. Plus to, da imajo više standarde. Se pravi, moraš res nek zelo visok nivo kvalitete držati, mm, da te sploh spustijo na njihov sejem. Pri nas pride lih kdorkoli če, ne? Ja, tam daš, podpišeš tisto pristopno in da zafilajo vsa, ja, mesta, tako, in tako. To je to. V tujini moraš pa ti najprej svoj portfolio in poslati, lejte, to jaz delam, pa pa oni ocenijo, pa se odločijo, te bojo sprejeli, ne. Ali boš, ali ne. Ja, plus to, da je pristopnina toliko večja, ne, to je takoj par 100 evrov, mm, pa stroški, da hodeš tja gor. Tako, ne vem, če se za kovaštvo lih splača, a ne, razen če bi delal res high-end nože. Okay. A ne. Za katere tako države pa govoriva, da so ti razstavni? Nam najbližji Nemčija, recimo. Nemčija. Nemčija, Avstrija, oni imajo par teh nožarskih sejmov. Zdaj se ne bom prav spomnil imena, ampak obstaja. Ja, sej, Nemčija, Oktoberfest, ja, mislim, da to je prav celota, vse v eno kepo povezano. Ja, ja, imajo tudi to, ja. Je super, kaj pa v Sloveniji pridejo kakšne kovaške tečaji, naprimer, da bi se ti izučil, da bi... V Sloveniji imamo cehovsko društvo kovačev Slovenije, katerega sem tudi sam član. Uh-huh. In sicer mi imamo letno srečanje, a ne, pa tudi sestanke in se udeležujemo raznih dogodkov, predstavitev. In zdaj, ja, v sklopu tega društva delamo na temu, da bomo naredili pač neko ocenjevanje tudi za te nože, da se bo držala neka kvaliteta. Kar se tiče pa tečajev, jih pa tudi sam izvajam, tako da imam sam kovaške tečaje za druge. A ne, se pravi, lahko prideš, narediš svojo potkvico, ali pa srček, ali pa nož, ali pa sekero. Uh-huh. Tako da... Se pravi, to... pri tebi v tvoji, ja, kovačnici. Tako, tako. No, super. Mislim, da ljudje bi znali biti zainteresirani za to, uh-huh, ker ni vsakdanja stvar, uh-huh, in lahko se tudi naučiš nekaj noga, kako dejansko pride nož ven. Ni samo, grem v trgovino, izberem izdelk, plačam, grem, ja, domov in, ja, uporabljam. Ja. Pri meni prideš brez znanja in začnemo res čist iz nule, s surovcem, s kosom železa in domov greš za znanjem in s končanjem nožem. Uh-huh. Tako da se ti splača, dobiš in izkušnjo in izdelek. Izkušnjo v dobri kovačnici. Tako.
Drugače pa kar zanimanja, no, zdaj sem kar zaseden s temi tečaji. Tako da. Si zaseden? Ja, ja. O, bravo. Bravo. Sam za oris, koliko pride kovačnica, če bi si jo nekdo postavljal? Pa mogoče ne tako nad poprečjem, dajmo reči ja. Neko poprečje. Da ni... Poprečje, to je zelo tako, kovaštvo je luknja brez dna, bom tako rekel, če imaš to čist za hobi, lahko delaš z 500 evri, se pravi neko nakovalo, kladu, dvoje klešče in se igraš. Če hočeš resno delati, 50 tisoč evrov, skoraj ni dost. Ne? 50 evrov. Ja. Moraš imeti toliko veliko strojev in vsak stroj za neki in vsak stroj je toliko. Ne? Je pa še ta problem, da jih ne moreš novih kupiti. Večina teh strojev sploh ni več na trgu, ne dobiš. Jaz imam več ali manj po 100 let stare stroje. Moraš jih znati sam popravljati, vzdržati, ker ni nobenega mojstra več, ki bi to delal. Razen kakšni stari kovači, ampak to bo šlo tudi v kratkem v penzijo, ne? Če bo kdo pripravljen pomagati, bo, ampak to je pa to. Ne? Tako da se moraš res vse sam naučiti. Pa enkrat, ko zabredeš, no, pač sistem na vse ali nič. Jaz sem vse iz nule postavil, ampak če bi šel še enkrat, najbrž ne bi šel. Ne, se po moje ne bi odločil za to, ker je bilo preveč odrekanja, preveč stroškov in težko je bilo, no, če bom čist iskren povedal, da je bilo težko vse to skup spraviti. Tako da, če bi podedval, bi se takoj še enkrat spravil, ker je res fajn poklic. Tako ja, finančno pa ne priporočam. Jaz mislim, da sem prebral na spletu, da si takoj po končani šoli prodal vso fotografsko opremo. Tako. In se osredotočil samo na ta poklic. Tako. In to je ta predanost, za katero vidim, da ti kar laufa, ti kar šiba. Ja, moraš biti trmast, ka bak. Pa je pa tudi tako, eni, ki greste na morje, šparate za morje, jaz pa ti znar pol raj vržem v firmo. Ne pomeni, da ne grem na morje, a ne lih tako grem na dopust, ko vsi ostali, ampak je pa dost več odrekanja iz tega vidika. Se pravi, moraš tudi kdaj ti kakšen stroj crkne, pa namest, da bi si kupil ono stvar, ki si jo pač res dolg želel, ne, računalnik, karikiram, moraš dati za popravilo stroja. Tako da je konstantno si v temu. A ne. Jaz si si rekel prej, lahko s 500 evri začneš. Tu vidim tudi v fotografiji, ali pa ja. Tudi v katerem koli drugimi poklici. Minimalno denarja, ja. Rabeš ti samo eno stvar si kupiti, tisto, kar je res glavno potrebno. Mi imamo telefone v žepah. Za fotografijo je tu odličen štart. Ja, sam danes, ko so telefoni toliko napredni. Ne? Jaz, ko sem šel na fotografsko šolo, takrat najboljši fotoaparat, ki je bil na voljo, pa je bil zelo drag za tiste cajte, ki ni bila toliko huda inflacija, ki je danes. Ne? Ne vem, zdaj bom na pamet rekel, ampak takrat sem kupil Nikon D7000 s pomočjo staršev za 1500 evrov, kar je za enega mulca, 14-15 letenega, ogromno denarja. Danes je pa telefon za 600 evrov z boljšo kamero, kakor je bil takrat najboljši DSLR. Se pravi, kupaš telefon, ki ga je itak danes ima vsak, ki ga rabi vsak, ki ima še kamero in greš, posnameš, malo editaš video in hitro not prideš v... Samo iskra mora biti, da ti to začneš. Ja, ja. Veš, ja, veselje moraš pa imeti. Veselje moraš imeti. Vse je na dlani, ti samo primi jo. Ti primi to in štarte in nek se bo zgodilo. Tako. In v tem moraš biti priden in ustrajati. Veš, sej na začetki ti ne veš, kaj lahko iz tega se zgodi. Rekel si, veliko odrekanja, veliko denarja gre. Veš, ti imaš neke nože, sploh, če nisi pol podjetnik, jih težko prodaš. Ja. In jaz bi se tle kar na tvojo podjetniško pot usmeril. Kako si ti v bistvu tu sploh začel prodajati? Čisto od začetka sem ta prvih par nožev itak potalo za ston, ta starim staršem, kakorkoli prijateljem.
Pa vidiš na neki točki, aha, to je zdaj en tok kvalitetno, en tok lepo zgleda, ne zlom se, ne, se pravi, probaš ga res zlorabiti tist naš, se pravi, boljš, da se meni zlom, kakor stranki. In pa, ko vidiš, da dosegaš neko približno kvaliteto, pa probaš, ponudiš trgu. In sem dal najprej na Facebook, takrat je bilo lih 2009-2010, se je začel Facebook, potem jaz sem pa malo kasneje 2012-2013, začel kovati, kot je bila to dobra odskočna deska. Ne. Potem sem dol pa na Etsy, poznaš mogoče Etsy, no, Etsy. To je trgovina spletna, ki je bila včasih samo za ročna dela, danes je sicer poplavljena z vsem sorte hudičem, bom tako rekel. Ne. Tako da je malo težji, zdaj ima več konkurence gor. Potem so me v mestu tudi najdel posredniki oziroma dobavitelji oziroma kako bi se izrazil. Se pravi, določene trgovine, ki so od mene naročile tok pa tok kosov, sem rekel, super, sem naredil tok pa tok kosov, dobiš malo več financ naenkrat, malo finančne injekcije, kakorkoli in lahko potem kupaš boljše stroje. A ne? In sem potem opazil, da z boljšimi stroji se da boljš narest, ker ti včasih reče, zdaj pa ful bolj delaš, kot 5 let nazaj si se ful naučil. Sem rekel, ne, lej, jaz po moje sem na isti točki, ali pa mogoče jih ima več, ampak imam toliko boljše stroje, ki mi omogočajo boljšo izdelavo. Tako da se je res poznal. Stroji ti v bistvu samo omogočajo pot do boljšega izdelka. Tudi, ja. In tudi krajšo pot. To pa predvsem prešparajo ti zdravje. Sploh kovaško kladivo, a ne. Preden sem ga imel, se pravi norc, preden sem imel norca, sem na roke skoval čez 600 sekir, a ne. In kar naenkrat so me komovci začeli matrati, pa zapestja, pa vse je bolel, pa nisem mogel delati po kakšen teden. Tako sem pa rekel, nič, lej, treba je našparati, kupiti stroj, drugače nam več dolg tega delu. Tako da ti prošpara bistveno enega zdravja in časa. Tukaj bi bilo zanimivo narediti, mogoče si tudi naredil to analizo, kolikokrat udareš za en nož narediti? To sem pa že študiral mes enkrat, mislim, da na dan čistko poprečno kovanje enih 3000 udarcev. Sam 3000 močnih udarcev. Ja, ja. Čistko, pa ne to 8 ur, to je, ne vem, par ur kovanja. Koliko jih šele stroj naredi, ko gre tak, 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 to je. Ti vlaši čisto. Ja, ja. Vem, da nekje so nas učili, ampak tako zelo amatersko, kako kovati. Pa boš ti povedal, če je to res ali ne. V bistvu ti vzameš glino, ki je malo lažja in v bistvu ne lahko točeš. Tako bi se nekako potem tudi izoblikovalo, če bi šel trše. Samo trš material, ja. Točiti. Glina po elastičnosti, ja, se oblikuje zelo, zelo podobno, kot kar želez. Sem pač logično, je mehkejša. Ne? Ampak ja, kdaj, ker rabim, če delam s kakšnim dragim jeklom, vzamem kos gline, pa rečem, aha, tokle rabim in pa probam glino malo oblikovati, okay. Zato da vidim, koliko odpada bo, ampak ja, pride prav. Pride. Ja. No, potem je bilo vredi. Ja. Super. Ja. Kako se pa jekla pa razlikujejo? To pa lahko 2 dni razlagava, ampak ja, primarno imaš, se pravi, navaden želez, ki ga ne delajo že 200 let skoraj več, wrought iron, ki je bil zelo slab. Ne? To je prav ime tega, ja, wrought iron. Ja, tako se reče. To je zelo železo zelo slabe kvalitete, no in potem so v industrijski revoluciji ugotovili, da če mu dodajo legerne elemente, da mu izboljšajo, se pravi, lastnosti. Od oglika do kroma, vanadi, molibden, itd., itd., itd. Okay. Ne, to je cela lista, kaj da je vse noter. Tako da čist surovega železa skoraj da ne poznamo, vse je že jeklo, ali pa po domač povedan, bom povedal, da je manj jeklen, bolj jeklen. Se pravi, poznamo visoko oglična jekla, orodna jekla, hitrorezna jekla, HSS, za svedre in podobno. Jekla za delo v vročem, utopna jekla, orodna, se pravi, za orodja, za štance in podobno. Tako da to ti lahko res 2 dni razlagam, ne vem, koliko je zanimivo. No. Jaz delam načeloma z orodnimi in z visokoogličnimi jekli. To je zato, aha, potem imaš pa še
nerjavna jekla, se pravi inox, rosfraj po domače. No. Prednost inoxa pri nožih konkretno je, da ne rjavi. Ampak bo zelo hiter se skrhal. Jaz delam z visokoogličnimi jekli, ki bojo zarjavel, če ne boš skrbo za njih. Ampak prednost držijo ostrino bistveno dlje, kot kar inox. Zato, ker dosegaš pri kaljenju večjo trdoto. Plus drugi legerni elementi, ki so zraven omogočajo boljši edge retention, ne? Se pravi, da drži rezilni rob, da se ne krha. Okay. Pa ja, moraš ga vzdržvati, se pravi, po uporabi miješ z vodo, osušiš in potem z oljem namažeš. Se pravi, ti visoko oglični, ki si rekel, da ti oblikuješ. To pridejo tisti, ne vem, če sem prav izrazil, kitajski noži, ki so zelo ostri, ki jih imajo v vseh kuhnjih. Na... Ne, največ imajo japonske nože, japonske. Ampak ja, uporabljajo skoraj isti material, kaj jaz. Ja, ja, okay. To je ta prednost. Se pravi, vsi profi kuhari bojo uporabljali nože, ki so iz visokoogličnega jekla, lih s tem namenom, da ga ne rabijo brusati lih non-stop. Če si ti kuhar, šef, kakorkoli, moraš 8 ur seckati, a ne? In je fajn, da ti drži ostrino. Kar se pa tiče oljenja, da ga ti naoljiš, je pa isto zvoki, ki jih imajo. Tiste velike posode, ki jih naoljajo. Lito železne, ja. Tako. Po vsaki uporabi v bistvu naoljajo, da ona zdrži kvaliteto in... V bistvu se ne gre za kvaliteto, gre se za oksidacijo. Se pravi, da ne pride rja, da ne zarjavi, zato da ne pride pol rja v kontakt s hrano, ker pač ni fajn okusa, pa tudi mogoče malenkost ni zdravo za organizem. Ja. Prilitmo železo pač olje dobesedno zažgeš gor, da dobiš škajo, to je taka zaščitna plast, črna, ki preprečuje korozijo oziroma oksidacijo. Pri nožu imamo pa že spoleranga, zbrušenega in jo moramo v tisti stopni preprečiti oksidacijo. Se pravi, namažemo z oljem in je to to. A ne? In pa s časoma bo razvil patino. Se pravi, tako kot puška, če si kdaj videl, ima brunuro gor. Tisti je umetna, forsirana brunura, se pravi, s kemikalijami dosežena. Pri nožu bojo pa kisline v hrani oksidirale, in bojo naredile tak tenek film brunure, a ne? Se pravi, bo malo sivo-moder finiš dubo jeklo. Ne bo čist sveto srebrno, bo tak sivo-modrikast, kar ni rja, a ne? Ampak je patina. In ta patina ščiti pred rjo. Če boš pa ti pustil v vodi, lahko ima tudi ono patino gor, a ne? Ampak če boš pustil v vodi, se bo lih tako čez patino naredila rja. Tako da je treba konstantno vzdržati. Ampak to je ta trade-off, a ne? Boljša ostrina ali pa nerjavnost. Zdaj pa kaj ti bolj pomeni. Tle se pa potem razlikuje. Kar tebi ustreza, tisto pač boš ti imel. Ne? Ja. Vsaka stvar je za svoje namenjena. Svoj namen. Koliko cajta pa, se pravi, tvoji noži? V koliko cajti se skrhajo? Na koliko cajta bi jih mogel... To je zelo relativno, pač... Odvisno, kaj režeš, koliko asidična je ta hrana, se pravi, koliko je kisla. Okay. Boš rezal čebulo, ki je ful kisla, 8 ur, ali boš rezal kruh. Zastopiš, ne? Tako da je zelo težko primerjati. Kaj pa, če se osredotočeva, prosti, ki prekinja, na eno kuhno, ki stalno režejo zelenjavo, ki ga imajo uporabi 8 ur, medtem, ki kuhajo. Se pravim, zelo težko ti rečem. Tudi odvisno, a veš, ima to en kuhar ali je to kuhna, kjer si nože delijo, pa en bolj zlorablja nož. Se pravim, imaš kuharje, ki znajo s tem delati, imaš pa one kuharje, ki bo šel konzervo odpirati, ne, pa ga bo skrhal. Lahko ti tako povem, jaz sem drugač tudi lovc in pač moramo žval odred in zdaj z navadnim švicarjem boš eno žval odrl in bo takoj skrhan. Z mojimi zdrži tam 3 do 4 živali. A ne? Okay. Tako, neka primerjava. Tako da je, se pravi, kaj ćemo reči, 3-krat boljši, 4-krat, odvisno spet od kjer ga je jekla, od kota brušenja. In teda, recimo, kuhinski noži so bistveno, bistveno tanjši, kot so lovski. A ne? Se pravi, se bo tudi posledično prej skrhal, ker nima toliko mesa v zadi za robom, da bi držal ostrino. Zato pravim, da je zelo težko primerjati. A ne?
Ja, a imaš ti tako širok nož, a imaš tak nož, je čist drugač brušen. Zato. Ja, svojo opremo potem spoznaš, če staj to porabe. Ja. Ampak, če ne bi bilo tako dobro, ne bi noben tega kupil. Tako da. Je z namenom tako dobro. Ja, tako. Super. Jaz bi šel kar v finiš in za vsakega gosta imam zadnje vprašanje identično. Vzem si cajt, razmisli pa odgovori. Okay. Vprašanje pa je, kaj je en nasvet, ki bi rad vedel, ki bi ga rad vedel prej? Bilo katera stvar, življenje, kočija, podjetništvo. En nasvet bi bil mogoče, če se lotiš nekega posla, našparaj malo več denarja, pa pejt pol na vse ali nič. Se pravi, jaz sem šel zelo po korakih in sem šel, lihtko sem dal vse not, kar sem imel, do ta zadnjega evra, ampak spet je bilo pol leta v redu, pa je malo zmanjkal, pa sem že skoraj zaprl vse skupi, a ne? Pa spet na neki točki sem bil prisiljen zapret, ker ni bilo posla, sem mogel iti delati, se pravi v neko firmo, zaslužil nekaj denarja in pa spet še enkrat noter, a ne? In zdaj je k sreči ratel po tolkih letih, ampak če bi pa še enkrat od začetka, pa to po moje za katerkoli biznis, a ne, bi dal isti na svet, se pravi, našpar ima več denarja, pa pet pa na vse ali nič z vsem denarjem, z temi financami noter in pa ti bo uspel po moje tudi. Tako. Super. Hvala ti, Dan. To je to. Hvala tebi. Z veseljem.